Lep pozdrav na enem izmed zdaj že res mnogih intervjujev na temo mladi v času epidemije. Danes se mi zraven v tem intervjuju pridružuje Nasim Džaba, ki je predsednik Mladinske zveze Brez izgovora, pa tudi še trenutno, ko govoriva, podpredsednik Mladinska sveta Slovenije za trajnostni razvoj. Nasim, bi malo povedal še sam o sebi, pa kako zdaj trenutno doživljaš to situacijo, v kateri se nahajamo? Ja, hvala Jaka za povabilo. Ja, moje ime je pač Nasim Džaba. Trenutno, zdaj še danes, zasedam mesto podpredsednika za trajnostni razvoj na Mladinskem svetu Slovenije. Istočasno sem pa predsednik, kot si sam tudi povedal, Brez izgovora. Drugače pa sem tudi študent, torej doktorski študent na turistiki z nekako fokusom na trajnostnem turizmu. Zdaj, ta celotna situacija v letošnjem letu je nekoliko zakomplicirala, bom rekel, ne delovanje samo naše organizacije, ampak vidimo, da celoten sektor nekako čuti neke negativne posledice, ampak definitivno se lahko najde tudi kaj pozitivnega v tej zgodbi. Je pa to definitivno neko težje obdobje, ki ga bomo prebredili, po mojem. Jaz sem še vedno pozitiven na celotno to zgodbo okoli COVID-a. Mislim, da smo tudi marsikatero neko novo rešitev najdli, na katero prej nismo pomislili. Že o tem, da smo praktično za neke enodnevne sestanke leteli v Bruselj ali pa neke druge kraje okoli po Evropi, za zdaj imamo pa rešitev Zoom, ki se pa čisto dobro obnesla. Tako da mislim, da je vsaki, čeprav mogoče na prvo žogo zelo negativni zgodbi, se najde tudi neko bilko, ki je lahko tudi pozitivna. Toliko mogoče za začetek. Ok, lepo, da sva začela s pozitivizmom, no? Ker se mi zdi, da je res, ne, veliko smo nekih obvodov najdel za to, da še vedno funkcioniramo, za to, da še vedno mladinski sektor deluje, da se mladi združujejo en z drugim. Pa me konkretno zanima zdaj v bistvu, kako ti sam to združevanje pa vsem vidiš iz stališča, če pogledava nekega duševnega zdravja, kar je načeloma tudi področje, ki ga pokrivaš na svojem podpredsedniškem mestu v Mladinskem svetu Slovenije. Me sem zanimal, kako stališča duševnega zdravja se ti zdi, da se odvija trenutno ta situacija za mlade. Na kakšen način se spopadajo s tem, kakšne so stiske, s katerimi se soočajo? Ja, mislim, ta zadeva, mislim, celotna situacija okrog COVID-a je večplastna. Eno, na katero se zdaj specifično je poskušal izpostaviti, torej duševnega zdravja mladih, je definitivno težava, ki mogoče ne, na katero ne pomislimo, mogoče na prvo žogo, pa tudi, če pogledamo tako glede na ukrepe, ki jih imamo, pa ne samo to, seveda so, bom rekel, nekako prioritete druge, ki so vezane bolj na neko klinično medicino. Ne. Zdaj, seveda pa te težave ostanejo. Mladi sedaj preživljajo večino časa doma oziroma v nekem svojem kraju bivanja. Združenje je seveda praktično prepovedano, če lahko tako rečem, torej zelo omejeno. Poleg tega tudi šolanje poteka v totalno na glavo obrnjenem sistemu, torej preko Zooma. Urniki so tudi totalno premešani in vse te spremembe, na katerem mogoče na prvo žogo vidimo, da so lahko rečemo minorne, čeprav se mi ne zdi, ampak ko jih daš skupaj, kumulativno je pa to zelo velika sprememba, sploh za nekoga, ki je še v odraščanju. In seveda to sabo prinese veliko nekih duševnih stisk, kar pomeni, da jih je v letošnjem letu zaradi COVID-a je zadeva tudi se povečala. Definitivno je težava, ki jo nekateri poskušajo sami reševati, nekateri pač ne najdejo načine. In tle je, bom rekel, je nekako neusklajenost tudi pri reševanju te težave. Ne. Zdaj, še ena zadeva mogoče, na katero se tudi ne pomisli takoj na prvo žogo, je seveda to, da preživljamo večino časa skupaj v nekem družinskem krogu. Seveda
vemo, da so lahko tudi v družinskih krogih takšne in drugačne težave, tudi pri sploh pri starših oziroma skrbnikih, ki so zgubili službo ali pa imajo neke druge finančne težave, se potem zaradi tega tudi lahko poveča poraba alkohola in sabo prinesejo, vemo, da veliko drugih zadev in marsikdaj lahko to po glavi udari tudi, tudi nas mlade. Tako da vidimo, da je zadeva zelo večplastna in zdaj, kaj bi trenutno potrebovali in kakor pač vem, NIJZ trenutno aktivno dela na tem, da poskušajo neko strategijo prav za to obdobje, da lahko najdemo neko kurativno rešitev, bom rekel, da čim prej. No. Tako da neki se dela na tem področju, veliko je potrebno angažmaja seveda vseh nevladnih organizacij in drugih inštitucij, ki se ukvarjajo z duševnim zdravjem mladih, ampak nismo še tam. No. In težko bomo, zato ker je to res zelo na hitro, da je celotna pandemija praktično prišla ven, tudi država zelo hitro poskuša ukrepe rešiti, ampak je zadeva zelo, bom rekel, je vsem nam jasno, da mora biti zelo ad hoc. Ne. Tako da ni sistemska, mogoče v vseh pogledih in posledično pomeni, da ni, bom rekel, optimalna tudi. Ok, kaj se pa tebi konkretno zdi, da recimo, če pogledava kar brez izgovora, ne, kaj se ti konkretno zdi, da bodo največji izzivi za mlade v brez izgovora, ko se bo ta pandemija končala, ko bo neka nova normalnost se spet pojavila, ko bomo lahko en z drugim normalno se spet nekako upajmo, da srečval. Kaj se ti zdi, da bo tako iz čist nekega mogoče organizacijskega ali pa podporenega okolja težava za sodelovanje z mladimi v vaši organizaciji? Ja, prvo da povem zdaj nek, bom rekel, aktualno situacijo, kakšna je. Seveda mi smo na začetku nekoliko omejili vse naše aktivnosti, ki so bile pač nekako fizične in potem seveda z novimi ukrepi smo praktično prekinili, tako da večina naših trenutnih aktivnosti poteka online, kar pomeni to, da naša druženja, kot tudi komunikacija, ki potekla zelo, bom rekel, face to face, so se zadeve pač prekinile in seveda ljudem to manjka. Torej vsem našim aktivistom seveda manjka to, da se ne moremo videti fizično. Je pa še ena druga stvar, seveda z urniki šole, ki so zelo, niso toliko zafiksirani, kot so bili mogoče prej, pa tudi to, da nimajo vsi, bom rekel, dostopa do opreme kadarkoli, ker lahko da ima nekdo v kakšni družini, da ima lahko samo en računalnik, na uporabo in podobno. So taki detalji, na katere res mogoče na prvo žogo ne pomislimo. Ne? In seveda to je nek drug način delovanja organizacije, na katero noben od nas ni navajen. Tako člani upravnega odbora, kot tudi vsi naši aktivisti na lokalni ravni. Sploh, ko govorimo o nekih lokalnih enotah, ki imajo manj članov, je zadeva še bolj mogoče občutna. Seveda vsi se nekako počutimo na neki točki mogoče celo malo distancirani od vsega skupaj. Je pa ena stvar mogoče, ko se bomo vrnili, bom rekel k normalnemu, kot je rekel, je pa ta časovni element. Zdaj lahko neka druženja in aktivnosti narediš online, v katere, da bom rekel, neka pot ni vključena, torej čas poti je lažje mogoče se organizirati to, da se pač udeležiš. Medtem, ko popolko bomo nazaj, bom rekel, v akciji, bo treba tudi to upoštevati in mogoče bo vsem našim aktivistom mogoče nekoliko več časa to vzelo. So pa, bom rekel, si zelo, ne glede na situacijo, zelo angažirani in samo iniciativni, imamo najrazličnejše aktivnosti, ne govorim samo vsebinske, ampak tudi čisto bom rekel, zabavne oziroma razvedljilne od različnih igr, ki se igrajo preko Zooma in podobno. No? Tako da moram reči, da sem zelo zadovoljen, da se naši mladi radi družijo in tudi pač nima možnosti se družiti fizično, da najdemo neke druge načine za to. No? Ja, vsak nekako mora posegati v to, da so še zmeraj mladi vse aktivni,
tudi izven tega digitalnega okolja, kljub temu, da je digitalna komunikacija trenutno edina možna. Ne? Veš, kaj se mi zdi zanimivo, kar si se zdaj dotaknil res tega področja, ki ga tudi sam sem mogoče v preteklosti nekako gledal kot malo problematično in sicer, ne, ko se govori o financiranju raznih mladinskih projektov, mladinskih izmenjav konc koncev, ne, vemo, da v preteklosti so večkrat zagovorniki zmanjševanja prometa oziroma nekih potovanj, vse obsežnih, ne, zelo zagovarjali digitalno mladinsko delo pa digitalne mladinske izmenjave. Kaj se tebi zdi, zakaj je pa vsem mogoče, ko se odločaš, da bo šel nekam v tujino, na neko mladinsko izmenjavo, zakaj bi rekel mogoče, da je pa vsem srečati se z vrstniki ključno, pa zakaj je mogoče vsem to potovanje potem upravičeno, kljub temu, da oba veva, da v bistvu izpusti iz letal, vlakov, avtov, a ne, niso sigurno nič prizanesljivi do našega okolja. Ja, zelo zanimivo vprašanje. Tudi zelo smiselno. Zdaj, seveda, to, kar si omenil glede toplogrednih plinov, ki jih pač proizvajajo različne transportne sredstva, to pač seveda vemo že veliko o tem, da imamo z vsem našim potovanjem, ki ga izvajamo, imamo kar visok ogljični odtis. Zdaj pa specifično vezano na tisto, kar si vprašal, torej kako bomo zdaj vnaprej, ko se bo zadeva nekoliko bolj umirila, določali zdaj, kam gremo, kam ne gremo. Ne? Zdaj, ena stvar je tipologija oziroma tip torej potovanja, torej zakaj nekam gremo. Imamo seveda neke dogodke, ki so zelo vezani na neko izobraževanje, torej govorimo o nekih izobraževalnih konferencah, treningih in podobno. Ko govorimo o takih dogodkih, je praktično sinonim metodologija. Ne? Torej, kako bomo tem mladim predali neko novo znanje oziroma jih naučili nekih novih kompetenc in podobnega. Ne? Tukaj je definitivno večja prednost fizičnega srečevanja, ker je pač tudi to bolj razvito. Čisto preprosto, bom rekel, razvojno gledano, smo več časa porabili kot družba, da smo dodelali metode čisto fizične mladinskega dela oziroma mladinskega. Digitalno mladinsko delo je postal trend oziroma nek point pogovorov v zadnjih letih, ker poskušamo uporabljati tudi neke nove tehnologije, da se tudi pač mladinsko delo kot če premakne malo bolj na digitalno in poskuša najdeti neke nove načine in pristope, kar je super za razvoj, nismo pa še tam. Zdaj, realno, COVID nas je nekako prisilil k temu, da smo malo bolj pospešeno poskušali določene aspekte tega dodelati, nismo pa še tam. Realno smo s nekim fizičnim mladinskim delom še vedno svetlobna leta naprej, ampak to ne pomeni, da ne bomo nikoli dosegli nekih teh točk, torej da bomo vsaj približno na enakovni. Zdaj, kar se pa tiče drugih dogodkov, pa čisto tako, ko pridem na nek dogodek v Bruselj, ker ne vem, bom samo en dan, pa se moramo nekaj z drugimi partnerji dogovoriti in gre vsak domov. Ti dogodki, čisto iskreno povedano, čeprav sem se jaz tudi sam udeleževal tega, mislim, da vedno manj imajo taj primerni smisel, ker se lahko brez težave dobiš na Zoomu, na klicu se dogovoriš, kar se malo zgodi dogovoriti in je to. Mislim, da tudi čisto stroškovno gledano je zadeva vedno manj upravičljiva. No. Kar se pa tiče tega, torej nekih izobraževalnih dejavnosti oziroma če so neka, bom rekel, neke generalne skupčine in podobnega, kjer je mogoče tudi ta aspekt networkinga, ki ga teže delaš online, je mogoče smiselno, da se pa še vedno naprej to dela. Ne? Že po mojem pa tem, da bi se znižalo neka ta dogovarjanja enodnevna, poldnevna okolje po Evropi, mislim, da že s tem lahko marsikaj teh dobroglednih plinov zreduciramo. No. Super point, ne? Ker recimo tudi jaz sem se z velik, v moji službi z velik podjetniki pogovarjal, pa so tudi rekla, ne? Da kako je bilo smešno, kako so včasih ljudje na drug konc sveta leteli samo zaradi enega sestanka, ne?
bili tam en dan, pa potem nazaj. Tako da tega je bilo res velik. Pa zdi se mi tudi še nekaj pomembno, ne, v bistvu, kar so že številni mladinski voditelji rekli, ko sem se z njimi pogovarjal, da zdaj trenutno a ne, so se učinkovitost sestankov, ko so včasih trajali po 3 ali pa 4 ure, bistveno izboljšala. Ne. A to tudi ti zdaj mogoče pri novi excuse opažaš kaj? Ja, mislim, definitivno nekako poskušaš, tako bom rekel, sestanki pred korono so bili, jih je bilo, bom rekel, količinsko v nekem dnevu, v enem dnevu manj. Ne? Zato, ker si mogel še upoštevati to, da bo šel enkrat na malce vmes, pa seveda, če so na različnih lokacijah, si mogel tudi to nekako inkomponirati znotraj te kalkulacije časovne. Zdaj smo pa prišli k tej hiperprodukciji sestankov, mogoče tudi zaradi tega posledično, ker je potreba po, bom rekel, nekem stiku človeškem v tem obdobju večja. In zato, ker misliš, da je zadeva tudi, mislim, čisto tako bom rekel, operativno bolj možna, da si daš en sestanek z drugim. Ne? In potem praktično ti zdaj preko Zooma imaš super izbor, da lahko izvedeš v enem dnevu tudi po, ne vem, 9 sestankov, 8 sestankov, ne? In še vedno ti ostane še nekaj časa v dnevu. Ne? Prej pa je bilo to malo težje, ne? Če si hotel to nekako v ta 8-urni delovnik spraviti. Ne? Sploh pa, če si imel to na različnih lokacijah. Ne? Tako da zdaj definitivno lahko izvedeš več sestankov. Moram pa povedati tudi to, da je to tudi potrebno. Zato, ker zdaj, sploh ko delamo nekateri od doma, je, praktično si za računalnikom cel dan, visiš, če lahko se tako izrazim, na mailih ali pa v nekih dokumentih, ki jih pregleduješ oziroma pripravljaš in definitivno potrebuješ neko povezavo tako z drugimi sodelavci, partnerji in pa z različnimi ljudmi, s katerimi pač sodeluješ oziroma delaš in bom rekel, zelo dobra rešitev za vse to je seveda sestanek, ne? Kjer se boš pač nekaj dogovoril, si dodelil, kaj bo kdo naredil in greš pač naprej, ne, oziroma do naslednjega sestanka. Tako da mislim, da so tudi ta surplus zdaj sestankov, ni bom rekel samo direkten odgovor na COVID situacijo, ampak je mogoče tudi posledica COVID situacije. Torej, tega, da nismo, da ne moremo hoditi delati na kavo, recimo, ne, ali pa, mislim, tudi, kar se tiče sosedov ali pa prijateljev in tako naprej. Tako da poskušamo to kompenzirati z Zoomom in podobnimi sestavami. Kar se tudi, recimo, izkazalo pri nas, to, ker so ti praktično sami rekli, da se hočejo določene igre igrati preko Zooma in če ti lahko sposodijo naš Zoom, ker imamo tistega pro, ne. Torej, tle kaže, da ni, bom rekel, vse tipično vezano na to na produktivnost, ampak tudi čisto na osebni človeški kar se mi zdi, da je pa čisto normalno in razumljivo. Ja, res je. Mislim, zdaj zanimivo je v bistvu to, da ta medosebna komunikacija vse ne trpi v takšni meri, kakor bi lahko. Ne. Jaz tudi veliko vidim primerov ljudi, ki se dobijo skupaj na kavi prek Zooma in podobne zadeve znotraj organizacij, ne. Kar je sigurno nek pohvalen pristop, ne, da imajo na tak način srečanja. Je pa res, da pa stališča mogoče nekega zagovorniškega pristopa pa vsem trpijo določene aktivnosti. Zdaj, kako pa mogoče to ti zaznavaš? Ne? Ker zdaj konc koncev kot podpredsednik na mladinskem svetu se napolno zagovorništvom ukvarjaš, kot predsednik no excuse, ne, moraš v bistvu delati zelo veliko na področju tobačne pa alkoholne politike pa tako naprej. Zdaj, kako klele lahko še vedno uspešno deluješ za to, da izvajaš določene zagovorniške kampanje, določene zagovorniške projekte in tako naprej. Ker jaz imam občutek, no, da je to tem obdobju pa vsem mečkan težje delati. Ja, definitivno je težje delati, zaradi tega, ker smo navajeni, bom rekel, nekega načina. Torej, recimo v našem primeru je bilo, da se pač fizično dobivamo, fizično določene stvari speljamo, testiramo.
in tako naprej. Je pa res tudi, da veliko zagovorništva dan danes poteka online, zato ker je pač možnost dosega, lahko govorimo o mladih kot ciljno publiko, je lažje definitivno preko spleta, kot da jih bo zdaj lovil okoli po šolah oziroma po nekih drugih, bom rekel, krajih agregacijskih mladih. Ne. Torej, bom rekel, tudi druga stvar, mogoče, ki je prednost tega, da smo v trenutno situaciji, če sploh lahko govorimo o prednosti, mislim, iz vidika časovnega, no, ne bi rad govoril zdravstvenega, ker vemo, kako je. Ampak je to, da imamo mogoče več časa, da lahko pripravimo neke strategije in načine, kako bomo zagovarjali, ko bomo nazaj k normalnem, ker pač, kot pravim, jaz sem še vedno pozitiven in verjamem, da bomo relativno srednjeročno, dajmo reči, nazaj v nekem normalnem stanju in takrat bomo imeli pač vse pripravljeno za vse možne akcije. Poleg tega delo pri nas recimo ne zastaja. Je pa res, da je, bom rekel, celoten fokus, sploh ko govorimo pa tukaj zdaj o medijih, ki igrajo pa definitivno neko vlogo, pa tudi odločevalcih, ki igrajo zelo veliko vlogo, je tukaj zadeva težja, zato ker so prioritete druge. Zdaj trenutno vemo, da so prioritete večinoma vrti okrog COVID-a, torej specifično, kako bomo rešili to situacijo, ki je zdravstvenega značaja in seveda druge stvari niso toliko, bom rekel, prioritetne, vsaj pri odločevalcih in pri medijih. Za medije vemo, da to pač aktualna situacija je tisto, kar ljudi vleče k branju oziroma gledanju televizije, pri odločevalcih pa zato, ker se morajo okrog tega hitro obrniti, ker je pač situacija, v kakšni smo. Zdaj, je pa to mogoče, jaz pa na COVID gledam še na, kot na neko zrcalo, na katero prej nismo pogledali, ker je v bistvu dalo na plan oziroma potenciralo vse tiste težave, ki smo že prej imeli, nismo se pa toliko z njimi ukvarjali. Ne? In mislim, da to je super pokazatelj, kaj vse je narobe pri nas, ne? In kaj lahko delamo za naprej. Zdaj, kot bom rekel podpredsednik MSS-ja, tako podobno kot ti, imava zelo močno mnenje glede bivanske problematike. Ne. Meni se je iskreno povedano zdelo vse skupaj malo smešno in žalostno, ker je, bom rekel, slogan reševanja pandemije je ostani doma. Ne. To pa rečeš mladim, ki pač praktično doma nimajo oziroma so zelo nedostopni. Ne, imamo tako, mislim, že pred COVID-om je bila to težava, zdaj se dodatno še bolj potencira s tem, ko pač mladi smo itak prvi na odletu, lahko govorimo o študentskem delu, ker ni pogodbe in odpovednega roka in podobnih zadev, torej praktično nimaš nekih varovalk in seveda mladi smo potem takem prvi na odletu. Pomeni, da izpad dobička za neko mlado osebo, kar posledično pomeni, da si mogoče kakšnega stanovanja ne more več privoščiti. Potem seveda se itak vedno računa na to, da bojo starši oziroma skrbniki nekako poskrbeli za to, ampak bom rekel, to je neka predpostavka, ki ne pije vode. Ne, ne moreš računati, mislim, sistem bi mogel delovati tako, da lahko vsak po nekem določenem letu lahko zase skrbi, ne pa da to ne računa na starše oziroma na detke in babice in podobno, ne, da bodo lahko pri njih preživeli. Poleg tega ne moreš nekako se osamosvojiti, ne, sploh, če nimaš tega. In druga zadeva, zdaj smo na pragu mogoče druge ekonomske krize, in to govorimo za generacijo, ki smo bili že 2008 v eni večji krizi. Ne. Če pa gledamo nazaj v čas, ne pomnim še neke generacije, ki bi bila v tako kratkem času v dveh večjih ekonomskih krizah. Ne. In ne vemo še, kaj bo po tej. Ne. Lahko, da bo še tretja, upajmo, da ne bo, ampak ne. Se tudi ta zadeva ne kaže dobro. No. Tako da v bistvu že zdaj imamo to težavo z bivansko problematiko in jo bomo tudi, da po mojem imeli še kar nekaj časa, razen če se ne bomo res sistematsko skušali rešiti. Ne. In to je spet ena izmed teh, ki sem rekel na začetku, ne, da je pač situacija COVID lahko na večjih nivojih problematična sploh za nas mlade. Ne. Torej, omenili smo službo, omenili smo seveda zdravstveno situacijo, omenili smo duševno zdravje, ki je povezano nekako z druženjem,
Omenili smo šolanje, ki je definitivno kvaliteta padla, zato ker tudi šolski sistem ni bil baziran pri tem, ko se ga pripravljali metode, ki so se pripravljale, kako se bo znanje podajalo naprej, ni bilo bazirano na online samo, ne? Je bilo večinoma za fizično v razredih, zato tudi financiramo šole kot take. Ne? In pač to se pol počasi, ko zdaj razmišljaš na te zadeve, se hitro nabere. Ne? In potem mlada osebo v taki situaciji, jaz se sploh ne čudim, če se povečalo število, bom rekel, čisto nekih duševnih težav, če ne govorimo pač o nekih anksioznostih in stiskah. Ne? Ker bom rekel, po eni strani, čeprav res ne bi rad tega rekel, ampak nek razlog za to pač tudi imamo, no, mladi. Ker situacija res ni rožena tam. Zdaj, ki si, se mi zdi, dosti dobro vse to povzel, se mi zdi, pa tudi to, ne, da po drugi strani zdaj še manj v bistvu se sliši ta glas mladih, ker so druge stvari prioritetno više, ne, se mi zdi, da lahko res pelje do nekih teh stisk, ki zdaj po eni strani lahko pripeljajo do na nek način samouničevalnega vedenja osebe, ne, drugo, kar se mi zdi, da zna biti pa zelo problematično, je pa radikalizacija mladih, ne, se pravi, da manifestirajo to svojo stisko na ven v bistvu z nekimi takmi ali pa drugačnimi fizičnimi manifestacijami. Kakšen se ti zdi, ki je potencial za pojav tega v prihodnosti? Pa kaj mogoče vidiš kot nek ključen pristop, da tega ne bi bilo preveč? Ne? Ker iz preteklosti oba sva v bistvu neka generacija, ki sva se s takmi in drugačnimi primeri že srečala od nogometnih navdušencov mladih, ki se zelo radi tako ali pa drugače izražajo v javnosti, do konc koncev tudi migrantske mladine, prve, druge ali pa tretje generacije konc koncev, ki je prišla v Slovenijo, ki je tudi doživljala določeno stisko. Kaj se ti zdi, bi znal biti to problem, pa kakšne pristope bi res mogli nekako zdaj zauzeti, da do tega ne bi preveč prišlo, no, konc koncev? Torej, ko govorimo o nekih, bo rekel, manifestacijah oziroma izgredih in podobno, to vedno izvira, ne glede, mislim, govorim ne samo za mlade, govorim za tudi starejše ali pa, mislim, in tudi globalno gledano, ne, vedno izhaja iz nekega krča oziroma situacije ena, ali da nimaš glasu, torej da tvoj glas ne šteje, druga stvar je čisto ekonomska lahko, torej da pač ekonomsko zadeva ne pije vode, pol so pa še druge variante, ne? Kot so recimo, ne vem, da si marginaliziran zaradi nekih določenih zadev. Ne? Zdaj, pri nas, bom rekel, trenutno, če nekako poskušam zadevo res zgeneralizirati, kar se tiče mladih, in zakaj smo taki, je preprosto zaradi tega, ker trenutno smo že nekaj časa v nekem status quo, kjer se poskuša, vedno se pove, da, mislim, ta meni je vedno fascinantna zadeva, da vedno govorimo, kako na mladih svet stoji, ne, noben se pa se tega realno ne drži in se vedno mlade jemlje zelo tokenistično, ne, torej ja, bomo vključili mlade nekaj zraven za neko mizo, ne, dejte povedati vaše, dejte se izkašljati, ne, in to je to in bravo mladi, ki ste povedali vaše mnenje, ne, zdaj se bomo pa mi odločili, kako bomo šli naprej, ne. Ta zadeva je, mislim, se lahko hitro iritira, ne. Bo rekel, klasičen primer tega, če se lahko mogoče kot nekdo, ki se ukvarja s trajnostnim razvojem, ukvarja, izpostavim, ker se mi zdi tak lep šolski primer celotnega tega procesa, ki si ga ti omenil, je okrog podnebne krize, ne. Podnebna kriza je nekaj, kar bo darilo nas mlade primarno po glavi, ker vsi stari seveda, ok, do nekega statističnega leta je, ampak večina del tvojega življenja je že mimo, ne, če tako gledaš. Ne. Medtem ko pa mladi imamo celo prihodnost pred nami in seveda nam je mar, kaj se bo s podnebjem zgodilo, zato ker potem to bo vplivalo seveda tudi na nas. Ne govorim samo čisto okoljsko, ampak tudi ekonomsko, družbeno in tako naprej. Ne. Ker klima, kot mislimo, mislim, to je tudi mogoče to, ker ljudje niso dovolj informirani, vedno gledamo na podnebno krizo, ja, pač višja temperatura in bomo imeli pač podnebne težave. Ni samo to, ne. Realno je še kup enih drugih stvari, ki to za sabo potegne. Ne. Zdaj pa, če pogledamo spet ta primer podnebne krize, je super primer Greta. Ne.
Greta, praktično imamo predstavnika mladih, ne? Ki je punca, kar je tudi super iz tega vidika, torej bom rekel, pomembnosti tudi in gender balance in emancipacijo in podobno, ne? Ki pač pove svoje mnenje na zelo direkten način, ne? To je super. Iz vidika, bom rekel, izpostavitve neke težave je to vrhunsko, ne? Težavo, ki jo jaz vidim z jemanjem Grete oziroma z kako se jo je potem praktično instrumentaliziralo, je z njenim, bom rekel, ne nastopom, ampak kar se je dogajalo okrog tega na Združenih narodih, ne? Ko je imela tisti direkten, spet zelo direkten govor, da vsem pač, bom rekel, svetovnim voditeljem, da kaj delamo pa z našim planetom in da bi jih moglo vse biti sram, ne? In jaz verjamem, da čeprav nisem bil tam, jaz verjamem, da večina ljudi, ki so bili tam, so pač pogledali na njo, se rekel, gled, kako pridna punčka, ne, kako se je ona lepo zagrela za to stvar, malo se je mogoče proploskali, ja, take rabimo mlade, ne, ki se zbunijo in se borijo za svoje lastne pravice. Ne, in potem, ko ona šla dol iz odra, so rekli, dobro, gremo se zmeniti mi, tako kot so pač stvari, ne, in je to to, ne, in praktično je, to je tokenizacija mladih, ne, torej, da se jih porabi tam za neko lepo sliko, za neko zgodbo, da se lahko napiše časopis, ne, in potem, ko pač pride do odločitev, noben ni povabil zraven, ne. Pa ne govorim, da bi mogli specifično njo vabiti zraven, ne. Vse imamo veliko mladih, ki so eksperti na nekih področjih. Imamo mlade z doktorati, imamo mlade, ki imajo ne vem koliko let mogoče delovnih izkušenj oziroma nekih izkušenj na nekem področju, ne. To, da je človek mlad, se pomeni, da je neumen, ne. In marsikdaj se pa tako zelo generično gleda na to. Zdaj, kam pa pridemo, ko pa pridemo na to zgodbo, ne, manifestacije in podobnega, definitivno manifestacije so super za dvigniti prah. In prah moraš dvigniti, če hočeš ti narediti neko spremembo. Dvignu se je prah, moramo pa se zavedati, kako aktualni sistem, ne, ne to, da bi se sploh spuščal v neke diskusije, ali je to pravilno, ali kakšen je status quo, ali je to ta prav način, tako naprej, kako vlade deluje, kako ne deluje. Pač vlade deluje na svoj način, zdaj, mislim, primarno je, torej, dvigniti prah in potem takoj zatem poskušaš z nekimi specifičnimi, konkretnimi predlogi, ki so prizemljeni, ki so v nekem logičnem časovnem razponu jih poskušati pušati naprej. Ne? Na nek način bom rekel zelo ne bom rekel politikanski, ker to tudi ne pelje nikamor, ker jaz sem malo proti temu govoričenju, ampak zelo bom rekel tako strukturno iskanje rešitev, ne? In sistemsko. Tako da to bi mogel biti naslednji korak, definitivno to, da se samo pač nekje manifestira. Si dvignu prah, ampak potem se prah, enkrat ko končaš, se bo tudi posedil. Ne? Ti pa moraš to naprej iti na naslednjo stopničko. Ne? Naslednja stopnička je, bom rekel, to, kar mi zdaj trenutno rečemo, nek mladinski dialog, torej bivši doktorirani dialog, torej da se vključuje mlade na različnih nivojih v odločanje in da se jih ne vključuje samo tokenistično, aha, super, imamo mlade, da lahko rečemo, da jih imamo, ali pa samo mlade, aha, super, ste ne, tukaj za zraven, ne, vrhunsko, da povedete vaše mnenje, ja, take rabimo in potem se pač drugače zmenimo, ne, za neko drugo mizo. Tako da to mislim, da bi mogel biti pristop. In to je to, ker mislim, da smo dovolj sposobni in na mlade gleda tako, kot da smo mladi neumni, pač to ne pije več vode. Mogoče je pilo vodo ne vem koliko let nazaj, ampak mislim, da smo to točko prerasli, no. Toliko. Super. Evo, začela sva ful pozitivno, pol sva kritično zanalizirala trenutno situacijo, tudi malo o negativnih pristopih govorila. Zdaj za konc bi te pa povabil, da mogoče podaš mladim, ki naju poslušajo oziroma naju bodo poslušali, še nasvet za spopadanje s to situacijo, da jim daš kakšno spodbudno misel, ko bodo prisluhnili temu najmu intervjuju. Evo, pa ti kar predam besedo. Hvala. Definitivno bi rad sem povedal, da bomo iz aktualne krize prišli ven. Zadeve se bodo eventualno normalizirale. In zdaj poskušamo izkoristiti to situacijo sebi vprit. Imamo dovolj časa, da lahko pripravimo neke določene strategije in plane za naprej. Definitivno kot mladi, že to itak vem,
da nismo taki, ki bi imeli roke v žepu, smo vedno nekako skušamo migati, najti neke načine in je prav tudi, da to ostane. Ker, kot pravim, eventualno se bo zadeva normalizirala. In potem, ko pridemo nazaj, moramo biti pripravljeni. Moramo priti pripravljeni z nekimi predlogi, moramo biti pripravljeni biti vključeni v določene bom rekel, procese in pa se ne smemo dati. Ne? Tukaj je ključno to, da si res poskušamo sami krojiti prihodnost. In sami, mislim, realno, kot en moj kolega rad pove, ne, da gmajna se sama ne bo posekala. Ne? Torej, nekdo jo bo mogel. In če ne bomo mi, no bo noben drugi. Ponovadi v življenju vedno tako, da če najboljše boš naredil sam, ali pa če imaš še kdo interes, mogoče, če ti kdo pomaga, ampak če boš čakal na druge, da se bo svet spremenil, se ne bo. Tako da mislim, da tle je veliko neke proaktivnosti bo potrebno in angažmaja strani vseh nas, ampak mislim, če se vsi zaangažiramo in imamo nek skupen interes v celotni tej zgodbi, mislim, da se bo stvari premaknile naprej. Bodi si od podnebne krize, ki smo diskutirali, ali pa od duševnega zdravja mladih, ali pa neko drugo zadevo, ki je pač neka pereča zgodba, ki jo je potrebno pač rešiti, mislim, da skupaj skupnimi močmi, pa jaz ne govorim spet, lahko se sliši to malo tako, spet, zdaj zaključuje govor, da bo imel spet one flower power zgodbe. Jaz na to ne zgledam kot flower power, jaz to zgledam kot neko stvar, ki res lahko naredimo. In to je zelo tako operativno. Ti naredi to, jaz naredim to, damo zadevo skupaj in je zadeva rešena. Ne? Ampak pač ti moraš narediti to in jaz moram narediti to. Ne? Če bomo samo stali pri besedah, pa se res ne bo nič spremenilo. In moramo se zavedati tega, da mi neko moč in vpliv imamo. Ali je to, da se udeležujemo vseh možnih demokratičnih procesov, kot so volitve in podobno, do tega, da se vključujemo v neke druge procese in povemo svoje mnenje, ker definitivno te možnosti obstajajo, ali pa v tem, da se vključimo v neke nevladne organizacije, ki mogoče delajo v nekih področjih, ki so nam blizu. Vsaka izmed teh stvari nam bo definitivno olajšala to pot do nekega, bom rekel, neke bolj svetle prihodnosti. Ne. V tem času zdaj, kako izkoristiti ta čas, pa tudi iz vidika duševnega zdravja, da lahko poskušamo delati neke bolj kreativne stvari, oziroma izobraževalne, ker če bomo samo pač bili doma in bili na kauču in gledali Netflix in časali na to, da bo svet se normaliziral, je nekoliko neizkoriščen čas. No? Tako da jaz bi definitivno vsakemu povedal, da naj si najde nek cilj za to obdobje in ga poskuša doseči. Lahko je zelo majhna stvar, za večino je bilo to mogoče v prvi fazi, da se naučimo peke kruha družmi, ne? Lahko pa mogoče del te drugi fazi kaj drugega, ne? Mogoče kakšna bolj kreativna stvar, ali pa da se nekaj novega naučimo, ker definitivno nam bo to pomagalo tudi za naprej. No? Toliko. Ok, super. Hvala, Nasim, bil si v intervjuju za MSS. Še zadnjič sva se znajdla tudi v tej logiki oba kot podpredsednika Mladinska sveta, tako da hvala ti za skupno prehojeno pot, hvala ti za ta intervju, pa veliko sreče še naprej. Hvala tudi tebi, Jaka. Res mi je bilo v čast najno sodelovanje in definitivno verjamem, da bo sodelovala tudi v prihodnje.